Nik, ti soč, ne vem kako. Pa tukaj zraven, ti si. Matej. Pet na. A priješ? Pet na pet na. Nisem prit. Na pridi. Jaz grem na telesku. Na glas. To je planinski vesnik iz leta 1902. Zato so tudi pravila Slovenskega planinskega društva. In sicer društvo je namen spoznavati slovenske gore, planine in kraški svet, gojiti turistiko ter pospeševati in olajševati potovanje po Kranjskem, Koroškem, Štajerskem in Primorskem. Tudi pri pobočki so mi to napisani. Društvo dosega svoj namen s tem, da prireja zbore in shode, koncerte, veselice, izlete, potovanja, da napravlja, popravlja in zaznamenava pota in steze, ter jih opremlja z napisi, da gradi zavetišča in kote, koče in ga razkriva in dela pristopne jame in kotline, da gospodarski ureja in poskrbuje svoje koče, da priskrbuje in nadzira vodnike, razpolaga spominske knjige, da snuje podružnice in naprave, da prireja in objavlja predavanja, da napravlja strokovne knjižnice in zbirke. To je to. Še kaj tega je? Dost. Dost.